V Črnomaljskem društvu prijateljev mladine so sicer to vrstno prireditev načrtovali v tednu otroka. Ampak ker je to oktobra, bi otroci med počitnicami najbrž pozabili plesati, najbrž bi pozabili tekst igrice, ne? In smo se odločili, da bo to zdaj. Ker pri nas uspešno deluje dramski krožek, učenci so zelo uspešni na tem področju, v Črnomlju pa veliko plesnih skupin, tako smo prišli na idejo, da bi to združili. In prireditvi dodali dobrodelno noto. Učenci 5. razreda odhajajo v šolo v naravi, v Ankaran. Junija, DPM pa tudi vedno potrebuje sredstva. Zato bodo vsa z dobrodelnimi prispevki zbrana sredstva razdelili za društveno delo in pomoč semiškim učencem pri plačilu stroškov šole v naravi. Učitelji namreč ugotavljajo, da je vedno več staršev, ki ne zmorejo plačila. Pred kratki smo bili priča devetošolcev, ki so zbirali za zaključno ekskurzijo, tokrat pa petošolci zbirajo za svojo šolo v naravi. Po končani, veseli in razigrani prireditvi so v predverju kulturnega centra odprli še razstavo parnih lokomotiv. Med njimi je bila tudi replika parne lokomotive, kakršna je več let vozila od Ljubljane do Metlike. To je pa legenda slovenskih železnic. V njeno izdelavo je Vrhničan Marjan Smrtnik, ki pravi, da je parna energija njegov življenjski sopotnik, vložil zelo veliko dela. Težko je reči, ko je koliko, ampak 2000 sigurno. Na tisoče koščkov je bilo treba zložiti tudi pri izdelavi maket drugih parnih lokomotiv, ki jih je s ponosom predstavil Smrtnik.